Pozdravljeni! Prvi koraki na poti razvoja vašega otroka so izjemno pomembni. Malčku dajo spodbudo, občutek varnosti in vero vase. Naši mali junaki v sebi nosijo vse, kar potrebujejo za srečno in uspešno življenje. Verjamemo, da ne potrebujejo strogih okvirov in pravil, temveč podporo in pomoč pri razvijanju lastnih potencialov in svoje resnice. Z tega stališča radi pravimo, da smo poleg vrtca tudi vaš sopotnik pri vzpodbujanju potencialov otroka. Pomagamo mu poleteti na lastnih, iskrivih, pisanih in edinstvenih krilih. Veselimo se vašega obiska, saj smo prepričani, da se imamo mnogo za izmeniti.